Verjetno je prvo vprašanje, ki si ga večina ljudi zastavi ob razstavi Kristine Hočevar Rojenje v galeriji Škuc. Zakaj se je pesnica odločila pripraviti razstavo? In pa kako razumeti takšno razstavo? Kajti čeprav v zgodovini umetnosti poznamo veliko sodelovanja, prepletanja literarne in likovne umetnosti, recimo ne omenim avantgarde, kjer so umetniki, vizualni umetniki in literarni pogosto sodelovali, uporabljali so tudi podobne postopke mestoma, no, ampak kljub temu gre pri Kristininem primeru za nekaj specifičnega. Kajti čeprav jo poznamo predvsem kot pesnico, pravi, da je tokrat najprej imela idejo za razstavo, da so se ji porajale ideje za objekte. In gre pri tem za dve samostojni entiteti, ki pa se medsebojno dopolnjujeta, prepletata. Opazimo neke podobnosti na motivni ravni, pa tudi jo druži verjetno neka podobna vpetost zasebnega, intimnega v družbeno. Malo spekulativno bi dodala še, da mogoče lahko govorimo tudi o postobnih postopkih, da nimo v primeru črno-bele fotografske serije o nekem razkrajanju berljive podobe, ali pa na ravni razstave o sopostavljanju na videz morda precej oddaljenih poudarkov, ki pa se izkaže na to, da so si bliže, kot si morda najprej mislimo. Prav ta raznovrstnost, ta večplastnost je bila tisto, kar mi je tudi predstavljalo izziv pri snovanju razstave. Kajti zdi se nam, da vsi vemo, o čem govorimo, ko govorimo o zasebnosti, ampak ko malo prebiramo različno literaturo, tudi pravniško recimo, se izkaže, da pravzaprav to ni tako enostavno, da definicija zasebnosti ni enostavna in da se nekako izmika. To odprtost pomenov ohranja tudi razstava Rojenje in k zasebnosti pristopa z različnih zornih kotov, z vidika intime, nadzora in sodobnih komunikacijskih tehnologij, jezika in prevajanja in kulturne pogojenosti, pa potem tudi spomina in umetnosti kot prakse, ki je prav tako podobno razpeta med zasebnim in pa javnim. Ja, naj dodam, da je malo pred razstavo pa izšla seveda tudi istoimenska pesniška zbirka Rojenje. Tako razstava kot pesniška zbirka naslanjata na Kristinino medkulturno izkušnjo. Sicer pa to vpeljavo za avtorico novega medija, ki sem jo omenila na začetku, sama razumem tudi kot način, torej kot način, ki poudari večplastnost te teme zasebnosti, ki se prav v medkulturni izkušnji še dodatno razpira v svoji kompleksnosti in neujemljivosti. Ja, da se je z vso intenziteto pojavil vizualni izraz, da se je začelo moje čustovanje in moje razmišljanje prevajati v vizualni jezik, je pravzaprav ključna izkušnja moje literarno-rezidenčno bivanje na Kitajskem leta 2017. Zdaj, ob vsem tem moram vseeno poudariti, da to ni razstava o Kitajski, vključuje pa kitajsko perspektivo, jo upošteva pri temah, ki so me zanimale oziroma ki so me prevzemale in pretresale hkrati. Gre za to, no, da dolgo mesecev nisem imela besed, ki so sicer tisti mediji, skozi katerega prevajam oziroma prenašam, ampak da so se začele dogajati vizualne postavitve in tako je potem nastala razstava Rojenje. Neko temeljno občutenje, ki sem ga želela skozi razstavo posredovati ali pa vzbuditi, sta pravzaprav tako fascinacija kot frustracija, iz česar se je to ustvarjanje napajalo. Slovenski del naslova razstave Rojenje je pravzaprav moj neologizem, ki pomeni veliko. Pomeni vse izgubljeno s prevodom, ne samo medjezikovnim in medkulturnim prevodom,
ampak tudi prevodom neke misli, čustva, izkušnje v medij, v tem primeru v vizualni medij. Beseda rojenje se pa prav tako povezuje tudi z spomenom rujen oziroma rujna, ki je lahko zlato, rumena ali rdeča barva, torej rojenje kot nekakšno rdečenje. Ob vsem tem pa se pomen besede rojenje navezuje tudi na eno blizu zvočnico, to je na rjutje kot vrsta oglašanja. Blizu sta mi dve misli, ki nista moji, ampak se pa pravzaprav prepletata, dopolnjujeta. Ena je, da je vsaka komunikacija tudi prevod, druga pa, da smo obsojeni na prevajanje. In ta metafora prevoda se mi zdi dobrodošla tudi za razmišljanje tako o zasebnosti kot o razstavi rojenje. Kajti naj poudarim, ne, da je zasebnost močno vpeta v družbo, brez družbe ni potrebe po zasebnosti. In nekaj podobnega verjetno lahko rečemo za jezik, namreč, da je po eni strani družben, političen, po drugi strani pa izrazito intimen. Brez jezika torej ne moremo razmišljati drugače kot v jeziku. In če je vsaka komunikacija prevod ali ni tudi iskanje definicije zasebnosti, nek način prevajanja različnih subjektivnosti na skupno definicijo. Da se ta izmuzljivi pojem zasebnosti s prevajanjem, ki še poudarja jeziku inherentno drsenje pomena, znajde še na bolj spolskih tleh, kaže tudi schema, ki je vključena na razstavo, torej schema, ki usporeja angleške in kitajske besede oziroma besedne zveze, ki se povezujejo z konceptom zasebnosti. To obsojenost na prevod ali pa morda izgubljenost s prevodom pa izkazujete tudi dve pesmi, ki sta vključeni na razstavo, torej gre za pesmi iz pesniške zbirke. Postavljeni sta na način, ki nakazuje, da gre za original in za prevod, torej za pesem v slovenščini in prevod v angleščini. Ampak ko preberemo ti dve pesmi, pa vidimo, da se prej dopolnjujeta, nadaljujeta, kot pa da bi šlo za nek enačaj med njima. Ampak Kristina pravi, da pa temeljita obe pesmi na isti izkušnji, torej obe je pisala iz iste podlage. In mogoče v tej luči lahko razumemo tudi gugalnico, ki je v istem prostoru, ki temelji na eni osi, torej ima eno osišče, ampak niha med dvema pomenoma. Glede na to, da je jezik nosilec kulture, da je jezik sredstvo sporazumevanja, je bil tudi zame do sedaj najmočnejši medij, najmočnejši izraz. In tudi v kontekstu te razstave sem razmišljala o jeziku, namreč razstava se napaja v tej medkulturni izkušnji oziroma medkulturnem srečanju. Zato sta postavljeni na stene dve pesmi, usporedno ena ob drugi oziroma ločeni s prehodom, z obokom galerijskim in med njima je gugalnica. Zdaj, ti dve pesmi, poleg tega, da sta neka fragmenta zgodbe, ki je bila to napajališče, recimo, inspiracija za celoten razmislek, sem tukaj premišljevala o tem oziroma ugotavljala, kako človek piše, prevaja neko izkušnjo, neko misel v dva jezika različno. Se pravi, v maternem jeziku napišeš pesem o isti stvari, drugače, kot jo potem napišeš v angleščini. Torej, ne gre za dobesedni prevod, prevajanje ene pesmi v drugo, ampak gre za prevajanje iste izkušnje v dva jezika in pravzaprav izpade kot neka čisto lahko druga pesem, razen da vsebuje med drugim besedo pač gugalnica. Gugalnica ni torej samo element iz obeh pesmi, ampak je istočasno predstavlja to neko stalno gibanje, to nihanje po eni strani, torej približevanje in oddaljevanje, ki pa se dogaja na več ravneh, med drugim seveda tudi skozi jezik. Kar me je skozi razstavo najgloblje vznemiralo, je vprašanje zasebnosti.
Zasebnost kot že sama po sebi večplasten, kompleksen pojem, ki je izrazito kulturno in zgodovinsko pogojena, je v tem razmisleku oziroma s primerjavo med kitajskim konceptom zasebnosti in slovenskim ali pa, če rečem, zahodnjaškim konceptom dobila posebne razsežnosti in je tisto, iz česar sem potem izpeljevala različne teme. Zanimiv podatek, ki sem ga izvedela ob svojem gostovanju na Kitajskem, je to, da kitajski jezik oziroma kitajska kultura ni poznala pojma zasebnost ali privacy, kot ga razumemo mi, če tudi ni enoznačen, ampak se je to zgodilo šele v 80-ih, 90-ih letih. In ja, tudi eden od eksponatov, ki je na razstavi, je tako schema semantičnega polja te besede, in sicer v angleščini in v kitajščini. V to polje pa so vključene besede oziroma pojmi identiteta, pseudonimnost, dokumenti, torej javno, osebno in seveda zasebnost kot središnji pojem. Na drugi strani te scheme so kitajski izrazi, ki naj bi pomenili enako, vendar pa je treba že tukaj povedati, da je tradicija oziroma tradicionalno pojmovanje besede zasebnost, kot sem rekla, kot takega pojma, ki ga poznamo danes, kitajščina ni imela, ampak je pravzaprav pojmovanje zasebnosti vseeno bilo vedno povezano, je imelo neko negativno konotacijo. Seveda se je to povezovalo s prikrivanjem, z nečim sramotnim ali pa pač sebičnim. Tudi v slovenščini je zasebnost nekaj, kar je za sebe, ampak ni tako obremenjen pojem. Po drugi strani sem pa v teh branjih oziroma raziskovanju pravzaprav tudi ugotovila hkrati, da tudi danes, kdaj pri nas kdo reče, ne, saj če nimaš ničesar zaskrivati, ni potrebe po zasebnosti. In seveda najbolj aktualna razprava danes je razprava o lokacijski zasebnosti, informacijski zasebnosti in komunikacijski zasebnosti, ki sem jih tudi seveda vključila v svoj premislek na razstavi. Zasebnost je tudi tista, ki omogoča odnose z bližnjimi, neke sproščene odnose. Če nas opazujejo ali pa tudi, če se nam samo zdi, da nas opazujejo, se nam reč poruši sproščenost, ki je ključna za te vrste odnosov, namesto nje pa vstopi nek samonadzor. In v tej luči se pravzaprav razkraja intima. In pri seriji črno-belih fotografij, vključenih na razstavo, lahko verjetno razmišljamo prav o nekem razkrajanju spominov v luči nadzora. Namreč avtorica je uporabila posebno funkcijo v Photoshopu, s katero je obdelala fotografije do točke, ko identiteta ni več berljiva. Torej se dejansko razkraja. Ker pa je ena izmed linij razstave tudi razmišljanje o načinu, na katere se umetnost naslanja na intimno, osebno izkušnjo, torej kar so tudi spomini, pa bi morda dodala še to, da prav to prehajanje spomina v abstraktno podobo mogoče poudarja dejstvo, da že s tem, ko nek spomin prestavimo v galerijo, ni več spomin, ampak pravzaprav artefakt. Vprašanje intime, različnih vidikov intime me je zelo zanimalo in najprej je bilo pravzaprav to spoznanje oziroma spoznavanje, ko sem bila na Kitajskem, da pravzaprav neke stvari, ki se z mojega slovenskega ali pa zahodnjaškega zornega kota zdijo intimne ali pa vsaj že kar osebne, nek v končni fazi znak nekega približevanja, neke bližine v človeških odnosih, je bilo, da na Kitajskem, da je to razumljeno drugače. Naprimer, ne vem, deljenje osebnih, družinskih fotografij iz otroštva ali pa spraševanje o tem, kaj je konkretno ozadje neke moje ljubezenske pesmi, nekaj, kar bi sicer v našem okolju lahko človek doživel, ampak bilo zelo nenavadno, tam je bilo pa to nekaj zelo običajnega. Kaj je z intimo na razdalji 7000 km?
kaj je z njenim ohranjanjem in kaj je s posredovanjem intime s sodobnimi komunikacijskimi sredstvi oziroma tehnologijo, je ena od stvari, ki sem jo tudi tematizirala na tej razstavi. Seveda je čudovito, kaj tehnologija vse zmore oziroma kaj nam omogoča. To je pač osupljivo, istočasno je pa seveda problematično, zaradi tega, ker se ne moremo tukaj izogniti problemu nadzora, nadzora nad našimi življenji, nadzora nad našo intimo. Torej, kaj pomeni to, če pošljem nek posnetek, fotografijo, intimno ali bolj ali manj intimno, na en naslov, komu vse jo posredujem, s kom pravzaprav delim to svojo intimo, ne da bi vedela, ne da bi vedeli. Bližina, ki jo z bliževanjem oddaljenega omogoča mobilni telefon ali splet, je v isti sapi hkrati past neizogibnega nadzora. To prikazuje tudi razstava. Recimo, tako razumemo razstavljeni video oglejenja las, kjer gre najprej za gesto bližine, razumemo jo kot gesto bližine, morda se počutimo celo malo voajersko, ampak če pa video gledamo še nekoliko dlje, pa se to nelagodje še stopnjuje. Namreč vprašamo se lahko, ali so to sploh pravi lasje. In v kontekstu razstave se pa spomnimo tudi, da so lasje eden izmed nosilcev DNK-ja, ki je seveda način identifikacije. Ne? Dodam naj še zanimivo misel iz nekega članka. Namreč, da je le DNK teže narediti anonimen, kot pa natančne lokacije, kot jim sledijo naši mobilni telefoni. In tudi ta misel je sicer vključena na razstavo. Video na razstavi je uprizoritev neke intimne geste in ob njem sem se spraševala tudi v tej razliki. Kaj je razlika, če obiskovalka, obiskovalec gleda ta posnetek kot nek realističen, avtentičen posnetek in kaj je, če je to nekaj zrežiranega, oprizorjenega in ne nazadnje, če je namesto pravih las, če je namesto njih to lasulja. Kaj je ta razlika zavedanje oziroma vedenje tega predstavlja gledalki, gledalcu in hkrati sem torej vprašanje deljenja intime, nadzora intime in tehnologije tukaj vključila še naknadno vprašanje postavljanja intime v galerijo, v prostor, spet v deljenje oziroma kaj je z uprizarjanjem intime v galeriji. Seveda je kontekst tisti, ki določa, kaj je umetniško delo in se umetnost torej tudi pravzaprav zgodi s tem korakom iz zasebnega v javno, v prostor knjige ali pa galerije. To prehajanje iz zasebnega v javno pa je tudi sicer ena izmed tem, ki Kristino zanimajo tudi v njeni poeziji. Krogla, ki jo vidimo že takoj ob vstopu v galerijo, je eden izmed teh motivov, ki so tako v pesniški zbirki kot na razstavi. Tudi tu je najprej Kristina imela idejo za razstavni objekt, potem pa je to prišlo v pesem. Asociacije so seveda različne, najprej lahko pomislimo na očesno zrklo zaradi te beline, torej očesno zrklo, ki zre na nas iz kota galerije. Potem pa je tudi še to prepletanje s pesmijo, namreč verzi, s katerimi se nadaljuje pesem z motivom te krogle. Nastanek umetniškega dela postavljajo nekako v kontekst nadzora, v kontekst pogleda gledalca, nekoga drugega. In če se v tej isti pesmi v oko ustavlja pesnica sama, pa ima na razstavi nadzor nad njenimi osebnimi fotografijami gledalec, ki vstopi v ta objekt, v to kroglo. Podobno lahko omenimo pri razstavljenih oblačilih, torej tudi oblačila so seveda neki nosilci intimnega spomina, vemo, kje smo bili, ko smo imeli kaj oblečeno, tu pa so te njeni spomini razstavljeni na ogled nam vsem, ki vstopimo v galerijo za steklenim steklom. Ja, obleke na razstavi so nosilke spomina, zgodbe, trenutkov doživeti, stikov. Hkrati se pa tukaj postavlja vprašanje, kaj pomenijo te obleke, koščki za skosi zasebnosti, ko so postavljeni za galerijsko steklo. Oziroma vprašanje, ki me pravzaprav zdaj bolj zanima, je tudi vprašanje, kaj bo s temi oblekami po razstavi,
ali bodo, torej to pomeni, da je ta spomin, s katerim so prišle, že zbedel oziroma je kužen z novimi spomini, ali pravzaprav bodo te obleke obstajale kot torej, nosilke spomina sebe kot eksponata. In kaj pomeni, če bodo te obleke uničene, ali to pomeni tudi neko uničenje spomina? Riba ta Brancin v galeriji ima posebno mesto, ima nekakšen svoj akvarij, predstavlja pa najbolj organski spomin na tej razstavi in tako postavljen na steno, prepariran, je verjetno najmočnejši sprožilec nelagodja za obiskovalke in obiskovalce. Thank you.